ni treba, da težave z mehurjem vplivajo na vaše aktivno in družabno življenje. Podjetje Kuran razvija katetre, ki ustrezajo vašemu življenjskemu slogu. Ko mi je urolog povedal, da bom do konca življenja moral uporabljati kateter, sem doživel manjši šok. Moje življenje je razgibano in družabno. Se bo to sedaj končalo? Nisem imel več nadzora nad svojim mehurjem. Mislil sem, da moram popolnoma spremeniti svoje življenje. Toda ustavitev katetra mi je pravzaprav vrnila nadzor. Nihče ni česar ne vidi. In vedno imam kateter pri roki, kamorkoli grem. Kuran men lahko nosim neopazno, v notranjem žepu jakne ali v žepu hlač. Seveda bi bilo bolje, da ga ne bi potreboval. In nič ne ovira mojega življenja, niti težave z mehurjem. Kuran, meets your needs.